v spomin na to, da smo leta 1941 kot narod enotno uprli okupatorju, danes 27. aprila praznujemo državni praznik, ki se uradno imenuje Dan upora proti okupatorju. Poudarki današnje oddaje. V Šmartnem pri Litiji je potekala 12. redna seja občinskega sveta. Urejanje regionalnega centra za obveščanje v Trbovljah. Napoved dogodkov Univerze za tretjo življenjsko obdobje Litija Šmartno. Podjetje EVJ pridno izkorišča obnovljive vire energije. Šmarski občinski svet je na svoji 12. redni seji, ki je tudi tokrat potekala preko Zuma, med ostalim obravnaval zaključni račun proračuna za leto 2020 in poslovnik občinskega sveta Šmartno pri Litiji. Gre za dva pomembna dokumenta in zato so jima svetniki namenili nekoliko več razprave, po njej pa so oba tudi potrdili. Ja, zdaj, kar se tiče, bom rekel, zaključnega računa za leto 2020, je bilo sicer nekaj vprašanj, predvsem pa se nanašalo, bom rekel, tisto glavno, ki se je odprlo vprašanje porabe namensko pridobljenih sredstev, se pravi predvsem iz naslova omrežnin. Tukaj je bilo postavljeno vprašanje v smislu, koliko tega denarja seveda se vlaga v investicije v ta del. Namreč nekako, ne bom rekel zaveza, ampak napotilo je, da se sredstva, ki so iz tega naslova zbrana, tudi za ta namen porablja. Žal se je tudi v preteklosti dogajalo, glede na to, da država ni namenjala tistih sredstev, ki so bila, bom rekel, določena v zakonu o financiranju občin, ampak je šlo tukaj za neko sprotno dogovarjanje z aktualnimi vladami, je bil seveda primankljaj pri teh sredstvih investicijskih in so se seveda generalno, ker pa gre za integralni proračun, se pravi vsa sredstva, ki pridejo, grejo integralno in se potem razdelijo, govorimo o občinskem proračunu, se seveda usporedno se pa vseeno delalo nekako beleženje teh podatkov in kar naenkrat seveda ugotovimo, da je teh sredstev veliko več, kot smo jih dejansko porabili. Ampak tukaj ne gre za neko prikrivanje stvari, kar je iz zaključnega računa popolnoma evidentno, ampak gre zgolj za to, da, bom rekel, za nas v tem danem momentu, da si nalijemo čistega vina, tokle bi morali oziroma si želimo na to področje še investirati. Tudi v prihodnje imamo, dejstvo je tudi, da, bom rekel, nekih konkretnih investicijskih planov na tem področju ni bilo delanih, smo pa jih v zadnjem obdobju naredili, govorimo o vodovodu Račica, govorimo o vodovodu Vini Vrh. V tem trenutku sicer neke manjše zadeve zaključujemo na kanalizaciji, vsekakor pa bo se občinski svet srečal tudi z planom, se pravi spremembo aglomeracijskih območij, ki bo tudi opredelil način gradne omrežja kanalizacijskega na podeželju oziroma izven Šmartna oziroma malih čistilnih naprav. Tako da jaz verjamem, da bomo v prihodnje ta sredstva nekako uravnovesli, poseben, če bo obveljalo to, ta praksa, ki se je pač v lanskem letu naredila, da je država res, bom rekel, se držala tistega, kar ima zapisano v zakonu. To je bilo, bi rekel, glavno vprašanje, ostale stvari pa ni bilo kakšnih drugih vprašanj v zvezi z zaključnim računom. V Trbovljah znova obnavljajo. Tokrat je bila podpisana pogodba za izvajanje investicije ureditve prostorov Regionalnega centra za obveščanje Trbovlje, kjer sprejemajo in obdelujejo klice v sili na telefonsko številko 112, med občino Trbovlje, ministrstvom za obrambo ter izvajalcem GPIN DOO. Dela se že izvajajo. Zdaj počasi se navajamo na ime Center za zaščito in reševanje Trbovlje, kajti v tej stavbi bo zdaj kar nekaj teh služb z področja zaščite in reševanje, ne samo gasilci, tako da ena od njih je zagotovo tudi regijski center 112,
In sicer v teh prostorih bo urejen prostor pač na način, na vsa oprema, kot je pač rabijo za svoje delo. Tam, kjer se trenutno nahajajo, je stvari že začel zob časa, to pomeni je že precej zastarelo, tudi prostor ni tako funkcionalen, tudi postavitev samih delovnih mest ne. Tukaj pri projektiranju se pač vse upoštevalo standardi, kot so današnji in pa seveda tudi kvaliteta dela. Tako da to bojo pač v celoti prenovljeni prostori po pravilih, kot jih ima služba na svojem področju in mi si želimo, da bodo lahko prostori že nekje avgusta pripravljeni za uporabo. Projekt bo v večji meri financirala občina Trbovlje, ker smo tudi lastniki prostorov in to je približno nekaj manj kot 120 tisoč evrov. Samo pristojno ministrstvo za obrambo pa bo financiralo zgolj tisti del, kar se tiče njihove opreme, ne, ki ga pač oni rabijo za svoje delo in to je približno nekaj manj kot 30 tisoč evrov. Večkrat poročamo o delu javnega zavoda Bogenšperk, ki svoje delo dobro opravlja na vseh segmentih, izmed katerih je glavni grad Bogenšperk. Seveda je tudi njegovo delovanje povsem zavrla epidemija korone, vendar je v tem trenutku ponovno odprt in čaka na obiskovalce. Poleg tega pa dobiva nove vsebine in prostore, na kar so v javnem zavodu še posebej ponosni. Res je, grad je ponovno odprt po zadnjem tako imenovanem lockdownu, že od sredine aprila dalje. Odprti smo po normalnem odpiralnem času, normalno pomeni, kot je pač naš odpiralni čas na gradu Bogenšperk. Vse dni v tednu, torej tudi ob ponedeljkih, seveda pa ob striktnem upoštevanju teh omejitev, glede samega števila obiskovalcev, 1 na 30 kvadratnih metrov razstavnih površin in pa seveda še upoštevanje varnostne razdalje. Zdaj, kar se tiče dogodkov, tukaj zaenkrat vse restrikcije še veljajo. Mi upamo, da se bo sprostilo vsaj dogajanje na prostem, kjer je pač program normalno pripravljen, kot da ne bi bilo še eno koronsko leto. V mesecu maju sledita najprej otvoritvi dveh novih razstav in sicer prihodnji oziroma prvi petek v mesecu maju, 7. maja, odpiramo z mini razstavo ateljeja Huber iz Gradca, tudi najmanjšo krajsko galerijo na svetu v prostorih nekdanje zakristije na gradu, ki do zdaj niso služili pač javnemu namenu, javni uporabi. Tako bo zaživel še en razstavni prostor, no in pa teden kasneje Marica Trček v sredo, velika pregledna razstava te dolenjske umetnice v naši galeriji v drugem nadstropju gradu Bogenšperk. Sicer sama otvoritev, kot sem že nakazal, ob zelo omejeni udeležbi, drugače pa seveda obiskovalcem obe razstavi na voljo do konca meseca junija. Se pa nadalje še pripravljamo. V tem mesecu mineva tudi 380 letnica rojstva velikega polihistorja Janeza Vajkarta Valvasorja. Mi smo se na ta dogodek začeli pripravljati že v letu 2019 s konceptom nove pregledne razstave Valvasorjane. Prejšnji teden jo je z izredno finančno pomočjo podprlo tudi Ministrstvo za kulturo, tako da sedaj, lahko rečem, smo na visokih obratih in upam, da bomo do konca meseca maja, ko bo minilo tudi 380 let od rojstva Valvasorja, tudi to razstavo odprli širši javnosti. V eni od prejšnjih informativnih oddaj smo poročali o delu Univerze za tretje življenjsko obdobje Litija Šmartno v času od začetka tega leta do aprila. Kljub vsem omejitvam je delala dobro in tudi naprej ima veliko načrtov. Nekaj o programu, ki se bo odvijal v prihodnjih mesecih, je povedala predsednica Milena Dimec. April in maj je pred nami. Glede na to, da je vlada Republike Slovenije razglasila leto 2021 za Jurčičevo leto, smo se tudi mi priključili temu. Ustvarjali bomo na temo Kozlovske sodbe v Višnji gori. Razpisali smo ustvarjalni natečaj za ljudi od 18. do, zgornja meja ni določena, omejitev je ne bo. Da se nam priključijo
in na to vsebino ustvarijo vse, kar se ustvariti da. Računamo, da dobimo Andraža Slamoresca v kakršnikoli obliki, samo likovnega in literarnega dela se bomo izogibali, ker bodo to delali drugi. Kozla listca bomo verjetno dobili v vseh mogočih variantah, prav tako Andražev Slamoreščev vrt. V glavnem poiskali bomo oziroma se nam bodo javili ustvarjalci, ki bodo delali na to temo do konca maja. Izdelke bomo zbrali, strokovna komisija jih bo ocenila in 5 najboljših zbrala, vse ostalo pa gre na razstavo. Računamo, da na zaključek študijskega leta, potem pa razstavo tam, pač, kjer nas bodo tudi povabili. Morda bo to občinska zgradba, stavba ali občina Litija, morda bo celo to tudi Ivančna Gorica, kajti na njihovo pobudo je to leto bilo tudi razglašeno. Torej, to je naš veliki projekt, ki traja 2 meseca. Potem pa trenutno nastajajo naši maki, ki so še trenutno beli, ampak bodo pordečeli, tako, postali bodo rdeči, tako kot bodo to v naravi tja do maja enkrat. Kaj bo z tega nastalo, točno ne vemo, vemo samo, da bodo rdeči, da bo najprej stenska dekoracija, potem pa morda 140 makov za 140 Jurčičevih let. V zadnjem času se tako posamezniki kot podjetja čezdalje bolj odločajo za izkoriščanje obnovljivih virov energije. Trenutno je najbolj praktična sončna energija. Ta prihaja od sonca v obliki sončnega sevanja. S pomočjo mreže celic in ostalih elementov, ki spadajo zraven, lahko učinkovito uporabimo to energijo za hlajenje in ogrevanje prostorov, dnevno svetlobo, kuhanje, toplo vodo in za visokotemperaturne procese v industriji. Zato se je odločilo tudi podjetje EVJ. Kaj več o tem pa nam je povedal lastnik Janez Vidmar. Ja, v EVJ smo li kar dal časa razmišljali o izgradnji sončne elektrarne. No, zdaj se je pokazala možnost še dodatka, to se pravi, poleg sončne elektrarne bomo ugradili tudi baterije, to je akumulatorje, ki bodo to energijo shranjevali. To pa ima kar pomemben pomen. Ta sončna elektrarna naša je moči 137 kW in to je približno na polovico objektih, ki jih bomo zdaj pokrili, to se pravi samo upravo in pa delno trgovino. Možnosti bo pa še za drugo polovico. Da bomo pa to energijo res smotrno porabili in tudi takrat, ko jo ne proizvajamo, bomo pa vgradili baterije, ki bodo pokrivale konično moč in baterije in takrat, ko ne proizvajamo elektrike preko sončne elektrarne, seveda jo lahko uporabljamo iz baterij. Ker je, bi rekel, bolj nova zadeva in v Zasavju smo prvi, ki bomo imeli ugrajene baterije, nameravamo pa to možnost ponuditi tudi drugim, predvsem pa individualnim hišam. Individualna hiša, če bo imela tudi baterijo, bo lahko pokrila vse potrebe svoje, predvsem za električne avtomobile, ki so sorazmerno veliki porabniki in bojo lahko koristili energijo iz baterij. Za privatne hiše bo kar možno, že takoj bodo lahko dobili informacije pri nas in bomo te stvari ugrajevali, tako kot smo na primer pred davnimi leti ugrajevali že klima naprave, toplotne črpalke med prvimi. Ne. Danes je pa to popolnoma običajna stvar in ima že skoraj vsaka hiša ogrevanja preko toplotne črpalke ali pa hlajena za klimo napravo. Trboveljsko podjetje Čipolo, ki je s svojimi produkti prisotno na globalnem trgu, vabi nevladne organizacije iz zasavske regije k sodelovanju.
S konkretnim sodelovanjem z njimi si v Čipolu želijo okrepiti družbeno odgovornost podjetja, nevladnikom pa pomagati pri uresničevanju njihovega poslanstva. Pri tem sodelujeta tudi Konsulta in regionalni center NVO. Bi zelo radi poiskali, se mi zdi, da pač potencijala je še ogromno. Ne? In zdaj iščemo nove ideje, ki bi lahko nas povezale z tudi organizacijami izven podjetništva, torej z nevladnimi organizacijami ali pa društvi, ki se ukvarjajo z okoljskimi in družbenimi izzivi in mogoče videli, kako bi lahko samo delovanje Čipola navezali na kakšen drugačen projekt, kjer bi pač lahko tudi našo tehnologijo se uporabljali. Mogoče bi sam podarali še to, da bo Čipolo podporil en skupen družbeno odgovoren projekt, ki ga bodo predlagale nevladne organizacije iz Zasavske regije, da bo pa pač ta projekt, ki bo vključeval njihov zelo znan produkt, tudi marketinško zanimiv. Smo pa k sodelovanju povabili tudi kreativno agencijo 101, da bo to vam pomagala primerno začiniti. Podjetniški meetup NVO s Čipolo in agencijo 101 bo potekal takole. Do srede 5.5.2021 zbiramo prijave in ideje. V četrtek 13.5. od 9. do 12. bo potekalo kreativno srečanje z agencijo 101, kjer bomo pilili vaše ideje. V četrtek 20.5. od 9. do 12. pa bo potekal sklepni dogodek s podjetjem Čipolo, kjer boste svoje ideje jim predstavili. Vse skupaj pa bo potekalo na spletu na platformi Zoom. Danes praznujemo Dan upora proti okupatorju, praznik, ki vsako leto skupaj z Združenjem borcev za vrednote NOB, Hrastnik, občina Hrastnik počasti s posebno slovesnostjo. Zaradi epidemioloških razmer proslave letos ni bilo, so pa v petek v spomin padlim borcem župan Marko Fulkel, podžupanja Vojka Šergan, podžupan Božo Majcen ter predsednica Združenja borcev za vrednote NOB Hrastnik Danijela Kovač položili vence pri centralnem spomeniku v Hrastniku, na dolu pri Hrastniku in pa k spomeniku herojnje Lidije Šentjurc. To pa je bilo vse današnji praznični oddaji. Lep večer še naprej.